V globoki vodi boste vadili uporabo ventila za hitro praznjenje, obrnjeni z glavo navzdol. Dejansko lahko upočasnite hitrost vzpenjanja tako, da plavate s plavutkami obrnjenimi navzgor. Zato se morate naučiti izprazniti jopič tudi v tem položaju. Ker boste naslednjih nekaj vaj izvajali v globoki vodi, boste kot pri resničnem potopu na zahtevo inštruktorja morali izračunati vašo porabo zraka in kako dolgo bo zadostovala količina zraka v jeklenki. To izračunamo z očitavanji podatkov na začetku in koncu zaporednih vaj. Naučili ste se vzpostaviti stanje nevtralne plovnosti ne le s prilagajanjem količine zraka v vašem jopiču, marveč tudi v pljučih. Inštruktor bo od vas zahteval, da te vaje tudi praktično izvedete pod vodo. To je stanje, ki ga poskušajte ohranjati ves čas potopa. V šestem poglavju ste popolnoma poplavili masko. Zdaj jo boste sneli z obraza in jo znova namestili pod vodo, kar vam bo prišlo prav, če naletite na težave pod vodo in morate znova namestiti jermen maske. Ko si jo znova nadenete, se prepričajte, da potesnilim robom ni las ali kosa kapuce. Tudi tukaj se tehnika ne razlikuje veliko od teh, ki ste jo uporabili za praznjenje popolnoma poplavljene maske. V tem poglavju ste izvajali vaje, ki jih boste pogosto uporabljali pri potapljanju. Zdaj boste pod nadzorom inštruktorja opravili prost vzpon brez kakršnekoli vrvi, po kateri bi se lahko orientirali. Pomnite, da morate obvezno ohranjati primerno hitrost vzpona. Zadnja tehnika, ki jo morate izvesti v tem poglavju, je, da pripeljete nezavestnega potapljača na površje. Ne razlikuje se veliko od reševalne tehnike iz četrtega poglavja. Svojo levo roko potisnite pod potapljačevo pod pazduho, z desno pa držite regulator v njegovih ustih. Iz vode izstopite z uporabo tehnike po navodilih inštruktorja, nato razstavite in sperite opremo.